Dober večer voščim, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci VTV televizije in oddaje Najviža. Ja, danes je pred nami prva februarska Najviža v letu 2025 in zelo se je veselim. Danes bodo zopet iz našega studija odmevale krasne melodije. Z nami so krasni in predvsem mladi, razigrani glasbeni gostje, ki so na sceni dobri 2 leti, pa se že lahko pohvalijo z mnogimi uspehi, tako festivalskimi, kot tudi sicer na nastopih. Zelo sem jih vesel, da so si vzeli čas in da nam bodo dodelali dobro družbo in seveda zaigrali kakšno dobro vižo. Z nami so ansambl Gašperja Mirnika in Make Up. Uživajte! Meglu. Še v kapljice dežja, pa v zvezdnato nebo. Še vetru se nasmehnem, kot jače sva zavije. In Ofeliji, ko zjutraj grmiček svoj zalije. Smejim se vaškim mačkom, ki mi ne dajo spati. Smejim se pajkom muham, še črvom v solati. Smejim se pismonoši, ko kartico prinese. Še bolj pa od srca, ko pošto kdaj raztrese. Nasmeh najlepši je make-up, zato si ga nadenem vsak dan. Nasmeh najlepši je make-up, pa nič ne stane, priporočam tudi vam. Nasmeh najlepši je make-up, zato si ga nadenem vsak dan. Nasmeh najlepši je make-up, pa nič ne stane, priporočam tudi vam. Povsod, doma ali v šoli, v avtu, trgovini, no pravzaprav kjerkoli, na avtobusu, vlaku, na vsakem res koraku, povsod se nasmejim, povedati sem želim. Nasmeh najlepši je make-up, zato si ga nadenem vsak dan. Nasmeh najlepši je make-up, pa nič ne stane, priporočam tudi vam. Nasmeh najlepši je make-up, zato si ga nadenem vsak dan. Nasmeh najlepši je make-up, pa nič ne stane, priporočam tudi vam. Pa nič ne stane, priporočam tudi vam. Nasmeh najlepši je make-up, tudi jaz danes nimam nič kaj drugega gor, kot pa samo en tak širok, prijazen nasmeh, ker sem zelo vesel, da imamo danes takšne potencialno in dobre, ne potencialno dobre, ampak že dobre glasbenike, ampak zdaj čakam na Gašperja. Oprosti, najprej moram šefa vprašati, veš, dober večer. Dober večer. Vse pod kontrolo, si dobro? Super. Gašper, mlad ansambl ste, ne? Ampak za vami je že ogromno uspehu, imate veliko izkušenj, pridni ste, delovni ste, pa me zanima, kako je sploh prišlo recimo do ideje, do nastanka ansambla, kako ste se spoznali člani med seboj, če lahko o tem poveš. Ja, jaz sem igral harmoniko že prej, potem moj sestrič je bil prvi kitarist ansambla, je prišla potem še pevka na vaje enkrat, prej še ni bila pevka, prej je še bila Tija, ker navadna. Tako da, ja, no, pol je ona prišla, pol je še prišel basist, pa smo probali, se mi je zdelo v redu.
V bistvu nas je pa oče skupaj povezal. Krasno. Oče je tisti, ki vas še vedno spremlja na vsakem nastopu, Tako, ponovadi, tako, ne, tako. tako. Tudi Ja. danes je z nami. Tako. In kaj da rečem, je verjetno podpora očeta in pa kar pomembna, pravim, pri delovanju in pa Ja, zelo, ker brez njega se mi zdi, da ne bi šlo. ja, Ja. a imate že vsi izpite za avto? Ne. Ne še, sam okej. basist trenutno. Sam trenutno. Tako. 2 leti nazaj naredila. Ti si ga naredila že 2 leti 2 nazaj. leti nazaj. A unga... Unga ta malega. Ta malega, kako se reče temu? Nadalinca. Nadalinca. Ne, v redu, to, kar veš, če pa nisem pozanimal vse, kakšni ste letniki, niti se ponovadi ne govori, sploh pa ne puncem ne rabijo zdati, koliko so stare. Ampak v glavnem, ja, pol je pa to dobrodošlo, oziroma to ima ene prednosti pa slabosti. Torej, če niste naspani, lahko spite po poti. Tako, tako. To, kar prinese, ja. Pa še, dobro, jaz vem, da ne pijete, ampak lahko pa si kak deci tudi prevoščite, mogoče še manj strahom, tako da krasno. Drugače pa res sem vesel, da ste prišli, veliko bomo povedali o vas, zdaj grem pa res malo malo se obrnem do vaše pevke. Tija Rubi, ti si cvet ansambla. Ja. Ja. Tako pravijo, Odlično ja. izgledaš. Ja, hvala. res je tako, odlično izgledaš. In ti mi povej, kako se ti počutiš med temi fanti, da imajo lepote, razvajajo. Ja, fajni so. So prijazni fanti. Prijazni, ja. Se spomnejo, ko imaš Ne rojstni bi dan, mogla ko je- najti božjega tima, no. Ne? Ja, ne. Okay. Pa se spomnim na te dan že na materinski dan še ne, pa to, še rojstni dan. Ja, to se Valentinovo. spomnijo, ja. Se spomnijo. Ja. A jih to kar te hvališ, ali se res dejansko? Ne, res so fajno. So fajn fantje. Ne, se vidi, da ste dobra ekipa. Povej mi, Tija Rubi, veš, kaj sem študiral? Recimo, jaz malo po domače govorim, upam, da se fajn razumemo. Ti si Ja. iz celskega območja, jaz pa koroškega. Ne? To smo sami fajn ljudje na kupu. Komot, ja. Zanima me, recimo, vaši vrstniki, ne, so večinoma v vaših letih na zabavah, pa na telefonih. Vi ste se pa odločili, da boste vežbali po domače, da boste vadili, ti si odlična vokalistka, poleg tega igraš flavto, pa me zanima, kak klik ti mora to narediti, da, recimo, da se odloči za to pot. Torej, imate ogromen talent, veselje, ampak vseeno, a je tudi vzgoje to, bom rekel, odvisno, da se pol odločiš za tak Ja. hobi, ki je kar resen hobi. No? Zdaj, glede glasbe, smo v družini, vse sestre smo v glasbo bile vpete. Ta starejša sestra me je za flavto navdušila, sem jo tudi jemala, ko sem bila še 5 let stara, sem z njo laufala po stanovanju, Ja. tako da se je krbala, da bo po tleh padla. Tako da preden sem šla že v glasbeno, sem že znala pač pihnati v flavto. Ne? To je super. Za petje pa ta srednja, ko tudi zelo rada poje, pa smo tudi vedno pele doma. Ja. To se v vaši hiši ogromno pelo, Ja. pa še zdaj se poje in verjetno so starši tudi zelo ponosni, no, da greš Ja. po tej poti. Krasno. Torej, a si rekla, da so tudi starši že prej kaj igrali, ali ste samo vi otroci, imate tak talent, da so tudi starši prej se ukvarjali z glasbo? To glih ne posebej, ampak je pa moja mama v glasbeno hodila. Je pa tudi nekaj. Ja. Evo, krasno. In ti je lahko pri tistih prvih korakih pomagala, verjetno. Bolj sestre, ampak A bolj sestra, v redu. je pomagala. Mama je ja. že malo pozabila, veš, ki je glasbena pa mama, to je že bilo par let nazaj, ne? Tako da je ni za zameriti. Ja. Krasno je, še veliko bomo govorili, hvala za pogovor, jaz grem na svoje mesto in slišali bomo naslednjo skladbo. Moja harmonika, ja, to je naslednja skladba, naslednji valček, ki ga bomo slišali v izvedbi ansambla Gašperja Mernika, vi pa uživajte. Zakaj me sprašujejo fantje z vasi, če nisem pri pravi, če meša se mi, ker pesmi domače najraje imam, jih pojem in zaigram. Sem vprašal dekle, ki sem rad jo imel, če kdaj katero zapeti bom smel, nasmehne se mi, da bilo me je sram, ker pesmi te rad igram.
harmoniko svojo zdaj vzamem roki. Me žikajo punce, mi druge smeji, med njimi je ta, ki me rada ima, za njo jaz zdaj zaigram. Enkrat pride čas, ko sina bom imel, tako kot oče moj, jaz sinom bom zapel, igrala valček dan, si bova iz srca, zvenila pod večer, bo spet harmonika. Igrala valček ta, si bova iz srca, zvenila pod večer, bo spet harmonika, zvenila pod večer, bo spet harmonika. Tako, Gašperjeva harmonika je zagotovo trenutno na prvem mestu. Kaj več o ljubezni ga bomo kasneje vprašali. Če te lahko, Gašper, pol kasneje mogoče. Ja, lahko. Lahko, ok. Bo izdal kakšno podrobnost, ne? Povej mi ti, Rubi, kak si pa ti z, pač, veš, da me je narodno vprašati, no? A si že zasedena, no, drugače, tak za naše, iščeš fanta, mogoče, ne vem, tak vprašam sam. A ja, mislim... A veš kaj, mi radi tule v oddaji naredimo malo reklame. Zdaj, če ti nisi trenutno za fanta, ne, pol tak ni panike, ne bo povpraševanja. Če praviš, da si v iskanju, recimo, pa si samska, pol je pa povpraševanja, koliko češa, veš. Zdaj, če bi tole moj ati poslušal, ne bi glih bil vesel, ne? Ker je Ok. vedno rekel, da naj pride, pa mu bo zome zlabo, ne? Ali pa Ok. mu bo navil uhe kot Dumbo. Pol ti zagotavljam, da noben ne bo poklical, v redu, gremo naprej na drugo temo. Ja, zdaj, če pa kjer dost pogum, ne? Mora biti malo pogumen, verjetno, ne? Ker pač pevke ste take navihane, ne? Dekline, Bi znale biti, ja. Ker muzikanti smo sami po sebi že tako pravijo, da malo navihani, a ne? In je to kar zanimivo, ja. Ampak pustimo zdaj, Ati, vse bo v redu, če poslušaš. Deva se malo pohvaliti. Vi ste začeli leta 2022 in ste bili na, zdaj ti bom malo pomagal našteti na festivale, bi veš, prosila, ja. ker imam tu zapisano. Ker verjamem, ker je toliko uspehov in nagrad, da že težko vse na pamet veš. Torej, prvi festival je bil Pokaži, kaj znaš, Dobje. Takrat ste osvojili nagrado občinstva, potem festival Dolenjske Toplice 2022, nagrado za najboljše besedilo, najbolj izviren nastop. Make-up, ja. Make-up je bila tam, ok. Potem je bil Ptujski festival 2023, nagrada za najboljše besedilo s pesmijo Odnesi me. To bomo tudi kasneje slišali, ne? Ok. Potem je 50. festival Pokaži, kaj znaš, Dobje 2023, absolutni zmagovalci nagrada občinstva. Potem festival Dolenjske Toplice, nagrada za najboljšo instrumentalno izvedbo Bronasti Termalček. Potem festival Števerjan 2024, absolutni zmagovalci, nagrada za najboljšo melodijo. Tega je kar veliko, da moram malo zadihati vmes. Potem izbor za najpesem poletje na Veseljaku 2024, nagrada nastop na festivalu Avsenik in celostna medijska podpora. Festival Odplotnica, tam ste bili zelo uspešni, na zadnje tudi v Dolenjskih Toplicah, kjer ste prejeli srebrnega termalčka. ja. A je tako, ne? Ja. Vidiš, tega je veliko in zdaj na koncu sploh nisem več vsega opisal, pa me zanima, katerega festivala, čeprav vem, da je težko, ne, izbirati. To je tako, da bi rekel, da imaš 5 otrok, pa rečeš, ker te je najljubši, ne moreš reči. Ampak katerega se mogoče najraje spominjaš, na katerem si bila najbolj suverena, na katerem se je zgodila mogoče kakšna taka zadeva, da ti je posebej recimo ostal v spominu od teh festivalov naštetih? Ja, mislim, da kar Števerjan, no, čeprav po eni strani je bil mal negativno barvan, zaradi tega, ker sem že bila v takem, da ne bi šla sploh na oder. Je pa sicer moja mami doživela, ne vem točno, kaj je bilo, ampak ni mogla se premikati več in je kar obležala na tleh, tako da so prišli pol po njo rešilci, pa vse je bilo v italijanščini.
smo komi komunicirali s tistimi, ko smo jih imeli na liniji. In pol me je ona prepričala, čeprav je že bila takrat v reševalnem vozilu, naj grem na tonsko vajo in da se naj odrežemo in pa smo res za njo zmagali. Ne. To je res neljubi dogodek, ampak bila je pa potem verjetno nagrada tista, ki je pa pretehtala vse to. In mama je tudi z nami danes in je v redu. Vse je bila pa super že zgleda. na koncu večer na nastopu je že bila, tako da No, je bilo pa v redu držala vse. pesti in pol je od zgoraj je prišlo tisto nek klic in nagrada. Krasno. Iskrene čestitke za vse te nagrade. Povej mi, igrate zelo tradicionalno glasbo, ne? Bi rekel, ne tako večina mladih, ki se zdaj odloča za, tak ne veš, je malo zabavno vse skup. In mi ti povej, zakaj ste se odločili za takšen pristop, recimo, imate morda mogoče tudi kakšnega mentorja, ali to glasbo, recimo to tradicionalno glasbo, če rečemo, tu štejem seveda, ne vem, ansambl Franca Miheliča, pa Slake, pa Avsenike, recimo, a to poslušate že od malih nog, pa vam je to priraslo k srcu, a zakaj recimo ta zvrst? Ja, za mene konkretno sem rasla s to glasbo, ampak nismo v družini toliko fejst posvečali. Mislim, mi smo poslušali vse možne, ne? Tudi francoske, italijanske, kar je prišlo. In pol, ko sem pa prišla v ansambl, zdaj pa vsak dan vrtim, ne? Ja, ne, se moraš, veliko se verjetno moraš naučiti, ti pa ta glasbena širina, ki jo imaš, torej različnih okusov, verjetno prav pride pri ustvarjanju, je tudi Gašper zelo vesel. Ker tudi na koncu verjetno, ko izvajate glasbo v živo, ne igrate samo svoje skladbe, ampak igrate veliko drugega repertoarja. Krasno. Vse možno, ja. Vse možno, ne. Da grem še malo do Gašperja, veš, da ne bom pozabil, ker sem ga malo v ljubezni spraševal, da nisem sam tebe izpostavil. Ja, to bi bilo fajn. Ja, Gašper, ti si vodja ansambla, šef ansambla, je tako? Tako. Po tebi se ansambl imenuje. Še mogoče bi ti kaj povedal o tem vašem pristopu oziroma v vašem načinu izvajanja, ki je zelo pristen, zelo slovenski, tak kot mora biti, iskrene čestitke za to. Pa mi ti povej, kaj si ti poslušal kot tak, ne vem, 5, 6, 7-letni fant? Ja, jaz sem že takrat poslušal to glasbo, ki jo danes izvajam. Meni se zdi, da je to tista ta prava slovenska, na katero smo lahko ponosni, da imamo. In mora biti vse narodna noža, kvalitetna izvedba, lep vokal in vi to vse skupaj imate. Iskrene čestitke. Zdaj bi pa lahko recimo izpostavimo, da imate 2 nova člana, ne? Za tiste, ki vas mogoče zdaj kakih 2 do 3 mesece niso videli, so malo presenečeni, kajte z nami sta danes Žiga in Benjamin, en lep dobro večer tudi vama. Ja, dobro večer še v mojem imenu, ja. Ja, dobro večer. Se bom kar Gašperja namočil malo, veš, da mogoče vaju malo predstavi, odkot sta, pa tak naprej. Ja, bomo kar tam pri levim začeli. Ja. To je Benjamin Arcet, iz Vitanja je. Krasno. Še kaj povem? Rek, kar dosti. Edini ima, izpit smo zvedeli. Ja, izpit ima. To je kar velik plus, ja. Ja. Potem tule na moji levi Žiga Dremel, iz Gabrovke. To je pa Litiji tam, ne? Ja, tako. Veš, sem ti malo pomagal. Ne, sej, povedal mi je 10 minut nazaj za to, da sem jaz zelo zemljepisno neizobražen, veš, da slabo vem. No, prej sem še tudi vprašal, a imate vi, oziroma, a ste imeli kakšnega mentorja? A ste vi to začeli sami skladati nove skladbe na vajah, trio? Kako da stvar tako dobro štima? Od začetka smo bili kar sami, pol je pa prišel Damjan Pasarič, on je tudi napisal par komadov. Pa on je delal z nami, zdaj pa še drugi mentori, Vera Šolinc, Miro Klinc, pa še naprej. Pa še naprej, ne? Tako. Zdaj pa, verjetno hodite še vsi v šole, bolj kot ne? Ja, srednjo, jaz pa kitarist, basist je že v službi. Aha, ok. Osnovno šolo pa hodi najmlajša članica. Ok. Končuješ osnovno šolo? Zdaj me je pa res kar malo žal, da sem te vprašal po fantih. Ok. A tako mlada si že ti pa tako dobra. Kaj šele bo čez 5 let potem, ko boš ti... To je noro. Ja, hvala.
Prosti, Gašper, da sem kar na Tijo Rubi preklopil. Pa me zanima, kakšna smer bo naprej šla zdaj, če končuješ osnovno šolo? A ja, verjetno razmišljaš? gimnazija. Gimnazija, potem pa... Pa faks. Pa faks, ja. Pa služba, pa tako naprej. Ja. Pol pa pridemo do tiste točke, o kateri smo prej govorili, da se opravičujem. Ok, jaz grem zopet na svoje mesto in zaigrali nam bodo fantje in dekle naslednjo skladbo. En krasen valček je bil tudi festivalsko nagrajen, torej Odnesi me in ansambl Gašperja Mirnika. Svet ste zavili v kičaste sanje, da bi z njimi lepši bil, a na dlani je spoznanje, da je človek smer zgrešil. Usta požrišna meljejo slamo, ki napihne te samo. Človek pada v omamo, več ne ve, kaj je lepo. Prava lepota vrednost izgublja, sreča masko nosi le. Se za njo se dneve skriva, več nihče spoznaje ne. Srce je polno težke praznine, duša tavale vse dni. Človek slepo vse verjame, kar servirano dobi. Jaz pa še vidim pravo lepoto, jaz ne nosim teh očar. Niso mi nikdar na poto, nosim pa ljubezni šal. Ta me pogreje in me poživlja, z njim obrišem si oči. Kadar bedno iluzijo zopet kdo pokaže mi. Odnesi me, dovolj mi je plehkih iluzij, ki svet nam rišejo. Umakniva se skupaj tja, kjer le pravlične se zgodbe pišejo. Odnesi me, pojdiva že tja, kjer se srce spet srečo napoji. Svet je lep, brez vseh navlak, naj brez naju vdal drvita nori vlak. Svet je lep, brez vseh navlak, naj brez naju vdal drvita nori vlak. Krasen valček smo slišali, krasna izvedba, krasno je bil odpet. In zdaj bom šel do Tije Rubi in mi ti povej, kam pa ti želiš, da vas, oziroma da te vaša glasba odnese, zdaj ko smo slišali glih valček na to temo Odnesi me. Ja, drugače valček je bil pisan na to temo, da gre svet tako v narobno smer, ne? Ampak drugače da nas pa glasba popelje daleč na velike odre, še na zmage, pa nasploh, da se bomo imeli fajno. Pa
pa da boste uživali, a ne? Ker tudi to je pomembno verjetno na nastopih. Če se imate vi dobro, potem tudi poskrbite dobro za publiko, a ne? Ok, prej smo naštela sicer že nekaj avtorjev, pa vseeno me zanima še, s kom torej najraje sodelujete pri nastanku novih skladb, vaših avtorskih? Ja, z Vero Šulinc, pa še z Damjanom Pasaričem, pa tudi z Mirotom Klincem sodelujemo. Tako da sami izkušeni Ja, pa še v nastajanju je en komad, za katerega bo še delno poskrbel tudi Bojan Lugarič. Super. A si ti kdaj prijela, recimo, ker si naštela zdaj te glasbenike, ne, ker so že kar nekaj kilometrov dali skozi, po domače povedano, kak tak, ne vem, nasvet, recimo, a ti je dal kjer od muzikantov kak tak nasvet, kako modrost je povedal, mogoče si boš zapomnila za večno? Ja, da če ti uživaš na odru, bojo tudi tisti, ko te poslušajo, uživali. Krasno, to si lepo povedala. Povej mi, a je še recimo poleg festivalskih teh nastopov še kakšen od nastopov ostal posebej v spominu? Mogoče se je zgodilo kaj zanimivega, kakšna anekdota? Ja, pri nam se velikrat kaj dogaja. Ja. Drugače pa se je že kdaj zgodilo, da sem obleko pozabila doma, pa da je pol mogel hiter Bogdan od Gašperja oče hiter po njo. Sreč smo bili bližji, kot drugače smo seveda po celi Sloveniji razposajeni, ampak smo bili sreč blizu Celja, no, tako da ste ni bil pol stvar rešili na hitro. Kaj je pa tebi recimo pri nastopanju pa pri glasbi najbolj všeč? V čem najbolj uživaš? Ja, to, da zabavaš publiko, da res uživajo, pa da se mi razumemo člani. Ja. To je najbolj pomembno, verjetno, ne? Pa glasba nasploh. Glasba nasploh. Ja. Ok. A si ti imela recimo otroštvo, pač, ne vem, pri 5-6 letih, če se spomniš, mogoče kakšne druge ambicije ali pa sanje, da boš, ne vem, tako, recimo, jaz imam staro hčerko 9 let, pa 5 let je še 200 pravzaprav, ne, in sanjata, vsak dan bi imele drug poklica, veš, enkrat bi bile zdravnice, drugič učiteljice, vzgojiteljice. A si imela tudi ti kakšne druge sanje, recimo, da bi kaj takega počela, nenavadnega? Mislim. Mislim, pa poklic, tvoj sanjski poklic iz otroštva, recimo. Moj sanjski poklic iz otroštva verjetno učiteljica. Kar je še zdaj mi zanimiv, ampak ko gledam te generacije, ne vem, če bi, no. Jaz predvidevam, da si ti taka, ne vem, zakaj se mi tako zdi, taka izredno pridna in uspešna učenka, ali imam prav? Ja. Ali ne da? Tako prav, pa ne zaradi očala, veš, zdaj, ker očala so zdaj na novo. Očala so, ko mi 3 mesece, ja. 3 mesece, ja, izgledaš čist bolj tako strogo, pa res, no, kdaj izgledaš taka skolirana in pridna učenka, tako da je verjetno učiteljicam kar fajn v tvoji družbi, mislim. Ja. Te boš zdaj kar malo pogrešali, ko boš osnovno šolo končala in šla naprej, verjetno. Verjetno, ja. Ja. Zna biti, ne? Ja. Se tudi flavto zaključujem, tako da je rekla učiteljica, da ni fajn, če kdaj kaj manjkam, ker me pol ne boš rekla, mene se ne boš znebila tako hiter. Jaz sem skozi tukaj, jaz pridem lahko ne. No, super, krasno. Ja. Še veliko uspehov naprej ti želim. Še bomo kjero rekla, še bomo poklepetala, zdaj pa zopet do šefa. Sej ti lahko rečem šefa, ne? A nimaš rad tega naziva? Ne, imam. Veš, nekdo more biti šefa, ne? Povej mi, kdo je pa tvoj mentor na harmoniki? Ja, to je pa gospod Miro Klinc. Prvi mentor je bil Viki Ašič, mlajši, potem žal pokojni Franci Verbovšek, kitarist pri okroglih muzikantih, in pa zdaj, na zadnje leta, zdaj že kar nekaj let, pri gospodu Mirotu Klincu. On mi je tudi vzornik. Gospod Možakar ima harmoniko in glasbo v malem prstu in ga, če naj slučajno gleda, ne najo nas, no, ga lepo pozdravljamo, ne? Tako. Miro je ponovadi dobre volje, tak srčen človek, ne? Ja. Z njim pa boste sodelovali tudi, zdaj lahko izpostavimo, da se bo zgodil, da ne slučajno pozabimo, veš, 5. aprila se bo zgodil en lep trenutek. Tako. Zgodil se bo vaš prvi koncert, ki bo na Ljubečni, osnovna šola Ljubečna, je tako? Ja. In tam ne boste sami, a ne? Še drugi ansambli, in sicer Primorski fantje, Beneški fantje,
ansambl Hrvol, godba Ljubečna, Pa Miro, Miro bo zraven. V vlogi Klobase ko Pepi. Klobase ko Pepe, ki bo poskrbel, da bo smeha na pretek. On Se bo že povezoval, ja. zelo pripravljate na ta dogodek, ki bo 5. aprila. Se že vstopnice mogoče dajo kje dobiti? Ne še, ampak bo kmalu na vseh prodajnih mestih Eventim, Petrol, Pošta Slovenije. Ja, to bo zagotovo en lep koncert. Verjetno se ga že zelo veselite in pa veselijo se ga tudi verjetno vaši oboževalci, fani in pa vsi vabljeni. Tako, vsi vabljeni. Torej, ko bo znano, ko bodo karte zunaj, hitro po karte, kajti to bo verjetno zelo hitro šlo po njih in da boste priča enemu lepemu dogodku. Zdaj gremo pa naprej. Fantje in dekle se bodo malo spočili, po domače povedano, in gremo na en videospot. Špadni fantje nam bodo zaigrali skladbo Usoda. Čakala bom, da vrneš se, in kadarkoli bo, mi bo lepo. Dame in gospodje, na oder prihajajo Modrijani. Kakor vila iz pravljice, osvojila si mi srce, lepšal mi je mladosti čas, čudoviti tvoj glas. A usoda hotela ni, da po tebi se združili, vsak po svoje zdaj pa je v drugih koncih sveta. Harmonija ta
Evo, spremljate oddajo Najvižja in ja, ni bila napovedana skladba, ki sem jo napovedal, niso bili Špadni fantje, pač pa smo videli čisto nov, frišen videospot Modrijanov in skladbe Kakor vila iz pravljice, se opravičujem za to napako, ampak nič ne de, krasna skladba. Jaz upam, da ste uživali. Mi še imamo vedno v našem studiu naše mlade in poskočne glasbene člane. To so ansambl Gašperja Mirnika in gremo naprej z naslednjo polko Muzika. Uživajte. Če ga spremlja muzika in vsako delo z njo kot blisk se dokonča. Vsak dan je lepši, če v njem pesem zazveni. Zato bom pela iz srca vse svoje dni. Takoj poda in potolaži me, ko solzice na licu so in z mano srečna je, ko v srcu je lepo. Muzika mi poje v ritmu mojega srca in tudi vas ogrela bo, saj pojem vam pesmico to. Vsak dan je lepši, če ga spremlja muzika in vsako delo z njo kot blisk se dokonča. Vsak dan je lepši, če v njem pesem zazveni. Zato bom pela iz srca vse svoje dni. Če v njem pesem zazveni, zato bom pela iz srca vse svoje dni. Zato bom pela iz srca vse svoje dni. Tako muzika je zazvenela v izvedbi ansambla Gašperja Mirnika. To so krasni fanti, vam povem, krasno dekle. In če že zdaj tako fajn špilate, se pravim, jaz že komaj čakam, kaj bo v prihodnje, v glavnem, ker verjetno en muzikant tudi zori z letja, ne? Kaj se ti zdi, recimo, kakšno mnenje imaš ti v tem, ti Arubi? Mislim, da, ja. Da z leti se vedno zboljšaš lahko. Ja. Ja, sem pa, ko si pa že res enkrat star, pa po mojem, škje je še to, veš. To se že jaz lahko malo sprašujem počasje, veš. Ja, a tudi ne, misliš, da ne? Ja. Res je, da sem osnovno šolo končal približno pred 20 leti ali pa še več, ampak dobro. Leta gredo hitro, ampak važno je, kako se počutiš, veš. Ja. Tako je to. Si na odru, si vedno v srcu mlad. Ti pa same modrosti, veš, danes. Ti smo še kaj takega naučila. To je slučajno prišlo. Slučajno je zdaj prišlo. Ja, krasno. Tako mlado dekle mi... Fajn, si mi tudi to zapomnil. Vi si lahko pohvalite tudi, da ste nastopali v Črni gori. In to pred kratkim. Kako je prišlo decembra, tako? Kako je prišlo do tega sodelovanja?
Kaj se je tam dogajalo, da ste vas poklicali in da ste nastopili tam? Ja, nekje so čuli za nas na nekem nastopu in pa so prišli do nas pa nas vprašali, če bi slučajno, pa nismo si mislili, da bi to res lahko se zgodilo. In pol nas ta ateše obrambni nas en dan pol pokliče, Bogdana, in se pol pogovarjajo in pol smo se zmenili, pa smo šli. To je bila zagotovo krasna izkušnja. Ja. Je to bil tudi verjetno prvi tak uradni nastop čez mejo, ali ste še kje nastopali? Števerjan je bil čez mejo. Okay. Števerjan je, seveda. Ja. Na to sem pa čisto pozabil, veš. Pa ste se pa naredili verjetno en tak dogodek, izlet. Ja. In je bilo krasno, verjetno. Je bilo, pa Dolga en dan pot. smo igrali tisti koncert, potem smo pa še šli malo gledati okrog, pa je bilo lepo res. Ja, in decembra. Drugač, ti je všeč ta čas, lahko rečemo zimski, no uradno, čeprav nam narava malo nagaja, ni snega, ampak a ti je všeč ta čas, ali imaš rajš toplejše mesece? Ja, rajš imam poletje, ampak je pa tudi fajn iti smučati malo. Ja, mislim, vsi letni časi so super, ampak se mi zdi, da je najboljši, če bolj topel, kot pa zdaj. Ja, lej, fantje so, Žiga pa Benjamin sta rekla, da nista toliko fejst govorna, zato jih tudi močem preveč. Ja, A sta? Ja. A ti misliš, da lagam malo do njuju, pa da ne bosta jezno name? Ne bom poskusil, veš. Ja, okay. Da grem najprej do basista. Benjamin, en dober večer tudi tebi. Dober večer. Se fajn počutiš? Odlično, super je. Ti si z Vitanja, ne? Ja, tako. Tam so najbolj znamenite tiste ride. Ja, kolikrat si jih že prevozil? Kar doskrat. Že kar doskrat, ja. Je že bilo kar doskrat slabo, ja. Povej mi, kaj bi ti recimo povedal o šefu ansambla Gašperju? Recimo zdaj se poznate, koliko dolgo? 3 mesece? Ja, približno 3 do 4 mesece se že poznamo. Ampak gotovo si pa ga že malo spoznal. Kakšen je Gašper? Kar vredi, priden dečko. Priden dečko. Dober šef, bi se leh tako reklo. No, super, tako da si zadovoljen zaenkrat. Ja, super je. Ne boš zamenil šihta, ne? Ne. V redu, malo heca mora biti. Ja, tako. Tule, le bom tudi prišel na to stran. Evo, tukaj je še pa Žiga. Ja, dobro večer. Dobro večer. Ja. Žiga, tudi ti si v ekipi, torej sta z Benjaminom isti čas prišla, ne? Ja, v bistvu isti teden, ja, tako. Enkrat smo se dobili na vaji in pa smo rekli, če bomo štartali, evo, Gašper je bil za. Super. Pa smo pa začeli. Je Gašper tak v redu? Je dečko, in odločen, zelo odločen, tako pa, tako kot je že Benjamin rekel, zelo priden. A pol vajo kar malo preganja, recimo, s tem delom? Ja. Ne, na začetku pač moramo nekako štartati, ne, se pa skladimo pa čas, ne, štartamo. Super, uživata v glasbi, se vama vidi. Ja, abnormalno. Ste tak sprejem doživela, ko ste prišla v ansambl? Imata mogoče, recimo, če že ni bilo takega posebnega sprejema slučajno, imata kakšne posebne naloge v ansamblu, recimo poleg tega, da skrbite za dober ritem? Ja, zabavati publiko. Ja? To je ponovadi, videa pol zabavata najbolj publiko. Mislim, videa sta tista govorca na nastopih. Pa, tako, mislim... A se trudite vsi? Se trudimo vsi, evo, bravo, tako, se trudimo vsi, malo po malo. Ampak ja, tako, no, se kombiniramo, no, vse smo konec koncev ekipa, ne. Ja, absolutno. Krasno. Jaz sem vesel, da smo, veš, pa sploh ni bilo slabo, pa nekaj straha tudi ni občuti, da veš. Ja. Dobra govorca sta, tako da, krasno. Gašper, ček pridem jaz tudi na to stran, veš. Ok, same pohvale, si odličen muzikant, priden delan, torej te lastnosti morajo pa krasiti, poleg tega, da moraš biti veseljak na prvem mestu, to mora verjetno krasiti vsakega muzikanta, se strinjaš s tem? Se strinjam, ja. Točno tako. Točno tako in te lastnosti imaš. Povej mi, kaj še drugače preigravate tako v živo na nastopih? Kaj najraje igraš, poleg svojih skladb seveda? So ti všeč skladbe? Franca Miheliča, gospoda Miro Teklinca, pa gospoda Franca Miheliča. Ja. Gospoda Avsenika pa se še najde. Se še najde kakšna? Jure Zajc tudi poslušamo. No, krasno, super. Smo se že srečali pred časom na veselicah in je bilo krasno. Je zdaj pa čas, da pridemo mi na eno veselico vašo, veš. Tak.
da se bomo zmenili, Bomo da veseli. vrnemo obisk, da Tako. pridemo na eno vodo brez okusa. Tako. Okay. Z mehurčki. Z mehurčki, tako. Jaz grem zopet na svoj položaj in napovem naslednjo skladbo v izvedbi ansambla Gašperja Mirnika, ki so naši glasbeni gostje. Bomo slišali naslednji krasen valček, Kdo me bo peljal pred oltar. Z mojo mami živiva sami, vendar mi ni hudo, saj nama je lepo. Zdaj so šteta otroštva leta, kaj le utrip mladosti mi prinesel bo. Kdo me bo peljal pred oltar? Kdo me bo ženinu oddal? Kdo bo stal ob mamici? Brisal solzne oči. To bo moj najsrečnejši dan, vendar mi manjka košček sanj. Grenka kaplja žalosti, čašo sreče mi kali. Sanjam tiste dekliške sanje, da je nekdo nekje, ki mi namenjen je, ki mu zvesta bom nevesta. Le ena grenka misel mi teži srce. Kdo me bo peljal pred oltar? Kdo me bo ženinu oddal? Kdo bo stal ob mamici? Brisal solzne oči. To bo moj najsrečnejši dan, vendar mi manjka košček sanj. Grenka kaplja žalosti, čašo sreče mi kali. Grenka kaplja žalosti, čašo sreče mi kali. Tako so nam za dušo in srce zaigrali naši glasbeni gosti, ansambl Gašperja Mirnika. Tija, Rubi, ti mi pa povej, kaj pogosto se vi s fanti dobivate, recimo, na vajah? Imate pogosto vaje? Ja, 2-krat na teden, pol pa, če je še kaj treba, se pa če še ima kdo čas, se pa še pol dobimo dodatno. 2-krat na teden? Ja. To je kar ena taka resna obveza, ne? Mislim, vem, da vam je to veselje, ampak Ja. kar vzame nekaj časa, pa šola, pa to, a je težko recimo vse skupaj usklajevati, ali gre, če je volja?
Mislim, če je volja, gre, je res, da je kar težko, mislim, vse aktivnosti, poleg šole in vsega, pa ansambl, ampak se mi zdi, da res, če se želi, da res gre. No. Okay. Kje pa potekajo vaše vaje? Kje vadite največkrat? Ja, pri Gašperju doma. Pri Gašperju doma? Ja. Zdaj pa recimo opiši, kako izgleda to recimo. Se dobite? Ja, dobimo se, pa par dni prej se zmenimo, kere komade si bomo pogledali ali pa kere bomo pač utrjevali, da pol približno vemo, pa da se pripravimo, da smo res bolj pripravljeni na vajah, da ne bi prišli nepripravljeni. Veliko se smejimo na vajah. Ok, to je super. Ja. Torej, treba se je verjetno kar dobro planirati, ne? Da pol tisti čas ni vržen proč. Se pa zabavate, to je zelo pomembno. Ne? Povej mi, priprava na koncert, ki bo torej 5. aprila na Ljubečni, so že v teku. Ja. Že veste vse, kaj boste počeli? Ja, približno zdaj že zbiramo, kere komade bi dali, seveda bomo svoje igrali, potem pa še nekaj drugih. Ja, so pa priprave v teku, sploh najem telovadnice in vse to, organizacija je kar. Je kar velika reč. Povej mi, recimo, a še tebi ostane kaj časa, da se še s čim ukvarjaš? Imaš kakšen hobi, zanimiv? Ja, poleg glasbe? Jaz drugače treniram trenutno odbojko, sem pa trenirala 8 let smučanje. Ja. Pa si ti kar taka zagrižena športnica, ne? Ja. Sam je bilo res motan, vsak vikend, sobota, nedelja, gor na Roglo, pa slabost teh ovinkov je kar pripomogla k temu, da sem dala na stran, pa da zdaj grem smučati, samo ko je čas. Ja, bolj to, ja. Zdaj pa raje te ovinke preživljaš za svojimi fanti. Ja, drugač pa marsikaj, no, izdelujem nakit, pa tudi eno skladbo spišem, ampak ni glih narodno zabavna. Aha, ok. Ja, bolj zabavni ritmi. Vam je tudi verjetno prioriteta, pa cilj, da bi enkrat sami ustvarili kakšno skladbo avtorsko. Predvidevam, no? Ja. Okay. Je želja, ja. Je želja. Kaj pa, kdo od fanta, da nam vsakega posebej spraševal, recimo, imajo fanti tak zanimiv hobi? Čak, grem do Gašperja. Boljši, ja. Se mi zdi, da bi ti rad nekaj povedal. Ne, ali sam harmonika, tvoja ljubica, to je to. Rekla smo, da večjih zaenkrat nimamo. Se reka, ne? Nismo nič rekla. A nič nismo rekla? Ne, se v redu. S tem namenom sem do tebe prišel, pa nič nismo rekla. No, zdaj povej, kaj misliš o tem, da je drugače. Ali iščeš, ali si zaenkrat zadovoljen s tem, kar imaš, torej harmoniko? Če gleda. Kdo? Ja. A ja. Če gleda. Če gleda, ja. Bodoča. Bodoča? Ja, bodoča. Torej, nekaj imaš nagledano že? Imam. Ok. Si pa fej skrivnosen, ne? Ja, ne smem se povedati. Res, da ne, ja, veš, da ne. Televizija. To je res, ja. Pa nikoli ne veš, a veš, kako dolgo bo. Ne hecam se. Vse bo, absolutno. Povej mi, pa drugačno, kljub temu, da te gleda tvoje skrivnostne dekle, a imaš kakšno... Bodoče. Bodoče, tako bodoče. Upajmo. Ja, tako. A imaš kakšno prijetno izkušnjo, recimo tako na nastopih z oboževalkami? A je že prišlo kakšno dekle in reklo, da se je moraš, pač ne vem, da bi rada imela avtogram ali pa kaj drugega, ne vem. Imaš kakšno tako izkušnjo? Ja, to je pri vsakem muzikantu se je že zgodilo, po mojem. Ja. Tako da ja, no. Imaš take prijetne izkušnje? Je bilo. Je bilo. Je bilo. Je bilo. Krasno, veš, kar žari ta mladost iz vas. Da ste super. Glede hobijev pa, imate video kaj? Nimate. Ne, niste glih neki fantje za hobije. Muzika. Smo sam muska non-stop. Muska non-stop. Tako je. To je pa noro. Ja. Bo pol na stara leta prišel čas, da boste še kak dodaten hobi imeli, ko boste v penziji. Zdaj pa muzika, šola in služba, no, in to je to. Tako. Tako, ja. Pa še kaj se najde. Pa še kaj se najde. Tak sprot. Tak za sprot. Tak sprot. Ti tudi smučaš? Ne, mislim, že dolgo nisem zale.
Bolje pa čas, da ti Rubi recimo pokaže, kakšen zavoj levi, desni. Nijem cajta glih. A ja, Muzika pa še, spet smo Ti pri se moraš muziki. hitro odločiti, ko bo kmalu konec sezone. Ja. Ne, že dolgo nisem Ne, zelo. mislim, da se že kar prepozen, no, Ja, kar se tiče, sem, ja. da že gre proti koncu. Ja. V redu, jaz grem zopet na svoje mesto. Zdaj bomo pa slišali, vsaj po mojem, vašo najbolj znano skladbo. Zaljubljena ptičica. Je to Tako, vaša top skladba zaenkrat? Ja, je. Jo radi tako igrate na nastopu? Zelo, zelo. Super. Tudi jaz se zelo veselim. Zopet grem na svoje mesto, vi se pripravite in tako, ansambl Gašperja Mernika in slišali bomo to Zaljubljeno ptičico. Uživajte ptičico. Ja. Pa kaj ti je drobna ptičica, zakaj žgoliš tako lepo? Je kriva češnja cvetoča, te cvetje je očaralo. Pa kaj ti je drobna ptičica, urejaš perje si ves čas? Zakaj žariš kakor sonce, zakaj drugačen je tvoj glas? Ptičica, da z vetrom plešeš celi dan. Mar kriv je travnik cvetoči, preproga cvetja kot san. Pa kaj ti je drobna ptičica, da si tako zamišljena, kot bi nekoga čakala pod svodom modrega neba. Zaljubljena je ptičica, odkljubna do ušes, zaljubim poleti od zemlje do nebes. Zaljubljena je ptičica, odkljubna do ušes, sledi poročni ples nad krošnjami dreves. Pa kaj ti je drobna ptičica, da z vetrom plešeš celi dan? Mar kriv je travnik cvetoči, preproga cvetja kot san. Pa kaj ti je drobna ptičica, da si tako zamišljena, kot bi nekoga čakala pod svodom modrega neba. Zaljubljena je ptičica, odkljubna do ušes, zaljubim poleti od zemlje do nebes. Zaljubljena je ptičica, odkljubna do ušes, sledi poročni ples nad krošnjami dreves. Zaljubljena je ptičica, odkljubna do ušes, sledi poročni ples nad krošnjami dreves. Tako, slišali smo znano zaljubljeno ptičico in se bližamo k koncu oddaje in za konec bomo s Tijo Rubi povedala še kakšno modro. A ti zdaj pade kera modra misel na pamet? Recimo, da bi za naše gledalke in gledalce. Kaj bi jim ti predlagali, recimo? Ja, da glasba daje vse, kar želiš, pa da če poslušaš glasbo, si lahko zelo vesel. Pa večno mlada, ne? Tako. Tako. Cilje in želje za prihodnost, torej koncert se bliža, da bi ta bil uspešen, predvidevam. Ja, pa da bi bil dobro ugledan, pa verjetno ga bomo tudi snemali, tako da se bo dal potem še ponovno pogledati. Pa ja, da se bomo imeli fajn. Tako, krasno.
Jaz se vam iskreno zahvaljujem za obisk. Ja, hvala vam za povabilo. Ja, bili ste zelo prijetni sogovorniki, krasno glasbo smo slišali in vse dobro na nadaljni poti. Veliko uspehov, naj vam koncert dobro uspe, da se bo o tem govorilo še dolgo časa naprej in pa veliko varnih kilometrov. Hvala lepa. Tako, vam pa, spoštovane gledalke in gledalci, želim tudi vse dobro, en lep preostanek večera. Za konec pa si bomo privoščili še eno skladbo, ki jo podarjamo vsem gasilkam, SOS Kvintet in Moja gasilka. Lahko noč. Spet končno je na